Oddelek za slovenistiko Fakultete za humanistične študije in Občina Divača predstavljata projekt Zgodbe za otroke avtorja Bogomirja Magajne. Punčka Maja in balonček. Kdorkoli je videl punčko Majo, je vzkliknil: "Joj, kako lepa je punčka Maja!" Neki dan se je dolgo gledala v zrcalu, pa ni bila čisto zadovoljna s seboj. Zdelo se ji je, da je še premalo lepa. Zato je stekla v sobo, kjer je imel očka pisalno mizo, se namazala z rdečo tinto po licih, nato pa pohitela nazaj k zrcalu. Zrcalo je zadovoljno naslikalo Majin obrazek in, ker rado laže, je vzkliknilo: "Nobena punčka na svetu ni sedaj tako lepa kot punčka Maja." Maja je na te besede odhitela na balkon, kjer je očka čital popoldanski list. "Kaj ne, očka, da ni nobena punčka tako lepa kot punčka Maja?" je vzkliknila in pokazala s prstom svoja lička. Očka jo je sila modro pogledal in na njegovih ustnicah se je počasi pokazal rahel nasmeh. "Počakaj malo, Maja," je odgovoril in odhitel v kuhinjo. Tam je poiskal surov krompir, zdolbo vanj luknjo, natočil v luknjo vode, v vodi pa raztopil košček mila. Nato je poiskal še slamico, jo razcepil na koncu v zvezdico in se vrnil z vsem tem na balkon. "Res je lepa punčka Maja, toda ker se je naselil vanjo grd mož na puh, misli punčka Maja, da ni nobena punčka na svetu tako lepa kot ona. In ker se je naselila v punčko Majo grda žena Nečimrnost, si je punčka Maja namazala lička z rdečo tinto, čeprav njena lička že sama po sebi žarijo kot češnjev sad. Sedaj pa bo punčka Maja čisto počasi izpihala slamico na puh in Nečimrnost iz sebe." Namočil je razcepljeni konec slamice v milnico, drugi konec pa je dal Maji v usta. "Pihaj sedaj čisto narahlo v slamico, punčka Maja." Maja je pihala čisto narahlo in glej, na koncu slamice je začel rasti in vedno bolj rasel balonček in nazadnje je narasel v pravi balon. Čisto počasi se je balon odtrgal od slamice in poln vseh mavričnih barv zaplaval v zrak, navzgor proti sinjemu nebu, proti zlatemu soncu. Maja je z velikimi, strmečimi očmi gledala za njim in je od začudenja imela usteca na široko odprta. V balonu sta se peljala gospod na puh in gospa Nečimrnost, ošabna kot v starih časih kralji in kraljice. "Glej, Nečimrnost, kako sem imeniten. Ves svet je sedaj pod menoj in jaz ga zviška lahko mirno opazujem," je rekel na puh in si pomaknil cilinder nekoliko bolj na desno. "Vse barve so se zbrale na steni mojega balončka, da bi me lahko čisto od blizu opazovale. Nobena barva pa ni lepa tako, kot je lepa rdeča tinta na mojih licih," je rekla Nečimrnost. "Vaše veličanstvo, ali bi ne bilo prav, če bi se dvignila do samega sonca in ga zatemnila pred zemljo?" je vprašal na puh. "In do sinjega neba, da vidim, od kod njegova lepa barva in da mu barvo odvzamem. Kaj naj bi nebo s tako barvo? Mojim očem pa bi zelo lepo pristajala," je rekla Nečimrnost in napravila z glavo lahen poklon njegovemu veličanstvu. In zares, dvigala sta se više in više. In vedno bolj se je čudila punčka Maja in vedno bolj na smeh je šlo njenemu očku. Vedno bolj se je čudilo sinje nebo in zlato sonce, ki sta bila zares nad vsemi stvarmi, pa brez Nečimrnosti in napuha. Čim više se je dvigal balon, tem bolj se je napihoval. Tem bolj sta se v sebi napihovala tudi napuh in Nečimrnost. Saj ni vredno,
da bi zapisal vse besede, s katerimi sta hvalila in slavila drug drugega. Ko se je balon le preveč napihnil, se je kar hipoma zaslišalo. Pink! In od balona ni ostalo nič, razen drobna, nevidna meglica. In isti hip sta se razletela v prazen nič, tudi napuh in nečimrnost. Pink, je reklo, pa ju ni bilo več. Punčka Maja je hotela zajokati, pa je vzel očka v naročje, jo pobožal po zlato rumenih laskih in jo lepo potolažil. Nič naj ne joka, punčka Maja, kajti šele sedaj bo zares lepa, ko v njej ni več niti grdega moža napuha, niti grde žene nečimrnosti.